Kaj za to? Potres, korona? Daj se ubiti. Enkrat nisem imel barve v tem življenju. Skozi gasilci. Rekla, jaz noh raj nam noč več govorila. Buenos días. Zgodil nas je potres. Ne od zgornjih sosedov, ampak dejanski potres. Jaz sem res mislil, da so me sosedje zbudili, me pa potres. Jaz sem šel ob 2 zjutraj spat, ker sem še montiral. Kaj to stvar? Fuck. Kaj za to? Potres, korona? Ni da ni lega. Še boh ne, se nam prekaže to konc. Da, ne, kako si ti se sama naspala, jaz se spariš 4 ure. Ma jaz ne, zbujala sem se na 5 minut, razen kle na kauču sem spala, probite. Drugače pa. Sem pa do polovice zmontiral vlog, ki bi ga danes mogel cel dan montirat. Še pa cel dan spala, kaj? Ne, na bolj sem vam še kup dela, sam... Tako lahko pa še kaj drugega počela, ne, ne bom cel dan sam za kompom. Jej! Ta že za faks dela, ura je 8 zjutraj, daj se umir. Pa jede v Ljubljan, že sneg pada. Oš! Kaj spah moče vam pogledati? To je narobe svet, no! Kva je to zdaj? Potres, sneg, korona, pa... Kjer ga smo sploh danes? 21. Ja, a ste norila ga? Jaz sploh ne vem, za kva se gre. Oj, no, švarila sem, jaz sem že lačil. Glej me tako čudno. Skuhi si mleko toplo, pa boš usine piškotke non namako. Piškote sem včer skoraj zdaj že pojedil. A ti si rekel, da se li trdi? Ja, suhi so bili, ja. Ja, za pojavič dela te to fajn, da veš, ker pa ne zaspiš zraven. Ne, nisva spala danes na kauču, sam zdaj sva se predstavila drugače. Ko ne more brez mene, kako? Ne, mislil sem, da lahko sta... Nič najbolj. In se obličem... Pa video od včeraj na komp. Pa moram pa pogledati, kaj sem zmontiral po noč. Pa do konca narediti. Kaj še ne pa vzun? Driska, ne? Kaj je to? Srednja žalost, zjokat, le to oblačen. Fuj, faj, fuj! Daj, to meglo jebeno. Joj. Škva je, ano? Tale vreme se pa prav narca dela z mene. V trenutku, ko se jaz odločim, da bo dojeli vlog, se on odloči, da zapres ne moram kamer. Že pa jaz ne vem več. Tole klele pod meglo, sneka sem jaz blesal. Ne vem, kva naj sam s sabo. Veš, čez teden imam načeloma kar delo, ne. Sala mi bo malo... Nič mi ne paše tole, moram reči. Nedela je, pa še do četrtka sem doma, četrtek šele delam. Tako da upam, da bom jutri imel kaj delam nadaljavo. Oziroma, imel ga bom, ampak upam, da ga čim več, da se bom malo zamotil. Še naj se mi bo odtrgal. Znači, grem en krok, malo peš. Red živjo za kamero. Živjo. Z balanco gre v igrce špilat, če gašam, če se bilo. Ker mora se fakt imeti. Ugarki je pristal. Daj ga. Kaj je s tabo, Jurček? Ste čist na umar. Zoger. Prv sneg. Je to prav. Čisto prav. Ovič je fotoaparat.
snička. Što bo občutek, pa damo pa take foto, brate. Drevesa cvetijo, gor pa sneg. Spet koncert. Maš pa tam enega. Pa kle, pa... Sva pa res prišla prav na koncertek. A to je to? Tamle gore pa Jožef, ja. Drugače pa to ta groščina, ko se že reče, grad Neuhaus. Greva ti na Neuhaus. Benga, nekjer. Štičke imamo pa lepo, ali? Enkrat mi sem imal barve v tem življenju. Gospod Zmajka pa vi pravite, ko ni. Ko ni noč. In pa se ti smo avto ne upele. Rečem, da ni noč. Lega, prav, a vse smeje na skrivaj, baraba. Zdajmo se. Mir. Pa se vzr. Skozi gosilci. Tret. Fertik. Kaj je? No comment. Gledava vlog, pa prav. Poj, kva se rekla. Rekla, jaz noh raj nam noč več govorila. Rekla, kje je lahko noč. Ferta to. Lehko noč otroci in ferta. Dost za danes. Mislim, se noč tazga niso počela. Že doktor. Ne, ne pravžo. A ne, igrce špilo celo dan, jaz pa gledala filme. Vse to sem se videl. Tako da, do jutr. Kaj pa jutr? Kva jutr? Kva jutr počnemo? Jutri delamo od doma. Joj, Jurka.